Evo, z mano tukaj so, slučajno sem srečala fourplayovce, kva se dogaja zdaj? Dogaja? Štukački. No, ajde, kdo bo začel? Kdo bo prvi? No, Grega. Povej, kaj se dogaja? Ja, vse, vesel december je tle, žuramo ga, delamo na polno. Ja? Kaj se zdaj je nov komad ste posneli, ne? Ja, ko vso, da se igra. In kašen je, kaj je to, balada? Ne, tak energičen, tak je kot energičen, aha. Smo vsi skupaj energični, zato je tudi komad, da. Ej, povejte, kaj pa, kva je zdaj z koncerti? Imate kaj koncertov, nimate? Ja, koncertov je na polno, ful. To je ful zakon, ne, ja. Pač radijsko, da nismo doma, ne, ko veš, pa češ doma zamenjati, ne. Res na polno, tako da smo ful zasedeni, ampak nam to ful dogaja, no. Eli, hodno sem vprašal, pa tako recimo se vam zdi, da sem vam sedel recimo pri teh letih, da ste tok zasedeni? Ali bili kakšen dan tako malo doma, pa bi malo bluzili? Ma, ali vsega pa malo počnemo, malo bluzimo, malo feštamo, malo nastopamo, tako da ta urnik... That's my dance. Ta urnik... Vse se da.